Letni programi določajo vrsto dejavnosti, obseg in potrebna sredstva za njihovo uresničevanje. Predstavljajo pa tudi osnovo za razpise, saj določajo, koliko denarja bo šlo za posamezne vrste dejavnosti. Naprimer, pri športu bomo razpisali okvirno 36 tisoč evrov, v letnem programu pa potem se določi konkretno, naprimer, za programe otrok, mladine in študentov bo 13 500 evrov, za vrhunski šport 9 tisoč evrov in tako naprej. Občina bo za vsa štiri področja skupaj razpisala dobrih 78 tisočakov. In sicer za šport 36 tisoč evrov okvirno, za kulturo 24 700 evrov, za socialno in zdravstveno varstvo 13 tisoč evrov, ter za otroke in mladino 4 500 evrov. Občinski svet je hkrati tudi sklenil, da so ta sredstva lahko sorazmerno nižja glede na novo sprejeti zakon, ki znižuje povprečnino kot pomemben del prihodkov občine strani države.